Pozdravljeni, danes pojdimo zopet v hladno vojno in si poglejmo odgovor vzhodnega bloka in Sovjetske zveze na ustanovitev zveze NATO. Potem, ko je bila Sovjetska zveza zavrnjena pri priključitvi v zvezo NATO in po vključitvi Zahodne Nemčije v NATO, je svojim komunističnim sosedom predlagala, da ustanovijo svojo vojaško organizacijo. Leta 1955 je Sovjetska zveza ustanovila zvezo Varšavske pogodbe, ki je temeljila na medsebojnem prijateljstvu in nudenju vojaške in gospodarske pomoči. Ta pakt so poimenovali Varšavski pakt. Tako kot NATO je bila ustanovljena kolektivna vojska, vendar je bila podpisana med državami vzhodne Evrope. Prevladovala pa je Sovjetska zveza, tako politično kot vojaško. Tako kot pri NATO so Sovjeti tudi ustanovili pakt, ki trdi, da če bo napadena ena država, ji bodo ostale države priskočile na pomoč. In se bo toleriralo, kot da so napadli vse. To je NATO in zahodnemu svetu postavilo ogromno protiutež. Varšavski pakt, kot že ime pove, je bil podpisan 14. maja 1955 na Poljskem, v Varšavi. V to pogodbo so se podpisale države vzhodne Evrope. To so bile Albanija, Bolgarija, Češko-Slovaška, vzhodna Nemčija, Madžarska, Poljska in Romunija. Vendar se je Albanija leta 1968 umaknila iz pakta, zaradi tega, ker so menili, da je Nikita Hruščov, voditelj Sovjetske zveze, postal preveč zahodnjaški. Ponovna militarizacija Nemčije in njena vključitev v NATO leta 1955 je bil viden kot neposredna grožnja Sovjetski zvezi. Zato so tudi ustanovili Varšavski pakt, saj bi tako povečali obrambo pred morebitnim napadom na vzhodni blok s strani NATO. Poleg tega pa je Varšavski pakt zelo krepil nadzor Sovjetske zveze nad vzhodno Evropo, da se ne bo kdo upiral socialističnemu raju. Nemiri so se pojavili velikokrat, kot recimo leta 1953 v vzhodni Nemčiji, praška pomlad 1968 in revolucija na Madžarskem 1956. V vseh teh državah so se ljudje uprli sovjetski agresiji in njeni diktaturi, vendar so upori propadli. Zaradi hitrega posredovanja Sovjetske zveze saj je imela vojsko v Evropi. Vse države Varšavskega pakta so bile pod totalnim vojaškim in političnim nadzorom Sovjetske zveze. Tudi vojaško vodstvo je bilo vodeno iz Moskve. Vse države so skupaj imele več kot 2 milijona vojakov iz mešanih narodov. Varšavski pakt svojega pravega namena, ki je bil, da se spopade z Zahodom, ni uresničil. Varšavski pakt je deloval vse do leta 1991. Prva ga je zapustila vzhodna Nemčija, saj se je zopet združila z zahodno Nemčijo. Kasneje pa so ji sledile še vse ostale države. Večina držav Varšavskega pakta pa je danes del NATO. Upam, da vam je bil današnji dokumentarec všeč. Če vam je bil všeč, pritisnite like in se naročite. Hvala in lep dan.